drage šolarke in šolari, srčkom bim bamo vas ponovno pozdravljava. Tudi letos seveda prek spleta, ker se zaradi okoličin ne moremo družiti na veliki žurki. Kot ste pa opazili, sva pol drugi meter narazen, oba sva že trikrat cepljena, ne? Društvo za zdravje srca in ožilja Slovenije je tudi letos že devetič za povrstjo skupaj z mestno občino Ljubljana pripravilo projekt Mladi obračamo svet. Tudi letos smo izbrali takole brošurico, v kateri si lahko preberemo zelo veliko informacij o našem srčku in naših žilah. Obenem pa v njej tudi dobimo priporočila, kako živeti zdravo, kako čim več migati in športati, kako se uravnoteženo prehranjevati in kako nasploh zdravo živeti. Vesel sem, da ste se odzvali tudi letos v tako zavidljivem številu. Na naše uredništvo je prispelo na stotine in stotine izpolnjenih vaših prispevkov. Vsi udeleženci bodo dobili takšne le priznanja, priznanja pa bodo dobili tudi učitelji in učiteljice in šole, ki pa bodo poleg priznanj dobili tudi knjižne nagrade in žoge! Ko že imam žogo v rokah, pa sem se spomnil, da s srčkom, bimbamom, mi dva večino svojega prostega časa preživiva tako, da veliko migava. Ker sva zelo težko pri miru, si privoščiva trenutek telovadbe. Mislim, da bi bilo dobro, da se nama pridružite. Roke stegnemo takole nad glavo. Imamo. In zdaj se nagnemo na našo desno stran. Takole. Držimo 5 sekund. 1, 2, 3, 4, 5. In potem ponovimo to na drugi strani. Ja? Bo šlo? Krasno! Gremo še enkrat na desno stran. Takole. Smo. Držimo 5 sekund. Bo za zdržati, ne? Ok, gremo nazaj. Takole. Odlično. To delamo dobre pol minutke. Ja. Ponovimo še zadnjič. Ok. Gremo na levo stran. Pa na desno. 5 sekund. Pa na levo. Pa smo. S pomočjo navodil v slikanici smo se odločili, da bomo izmerili število utripov našemu prijatelju ali prijateljici oziroma sošolcu ali sošolki. Rabimo uro. Ne? In potem bomo v 15 sekundah prešteli število njegovih utripov. Jaz si bom pomagal z mojim prijateljem, srčkom, bimbamom. Z dvema prstoma otipam utripanje žile na njegovem zapestju. Vzamem uro in začnem štopati 15 sekund. Obenem pa štejem 1, 2, 3, 4. Gledam na uro, 11, 12, po 15 sekundah upišem število njegovih srčnih utripov v našo tabelo. Medtem, ko jaz upisujem število utripov v tabelo, pa srček začne delati tako imenovane skipping korake. To bo počel 2 minuti, takole. Medtem jaz opisujem, no 2 minuti sta minili, srček kar usedi se in zdaj srčku izmerimo število utripov po obremenitvi 2 minut. Gledamo na uro, 15 sekund. Merimo. Ja, zdaj srček utripa nekoliko hitreje. 29, takole. Minilo je 15 sekund in nov podatek lahko upišem v tabelo. Srček bimbam si je prislužil 5 minut odmora. Zdaj jaz ponovno preštejem število njegovih utripov njegove žile v 15 sekundah. Takole, gledam na uro in štejem 2, 3,
takole. Hm? No, po 15 sekundah napišem nov rezultat v tabelo. Povedati vam moram, da se številke dokaj razlikujejo. Takole, upisal sem rezultat v tretji stolpec. Število tripov, kot rečeno, se zelo razlikuje. A vas zanima, zakaj? Odgovor na to vprašanje pa ni tako zelo enostaven, zato si bomo zdaj pogledali nekaj informacij o našem srčku in žilah. Ampak predtem si bomo pa še privoščili kratek oddih s pesmico in plesom. Pesmica je nama naslov Kok je ribič Pepe star, ribič Pepe superstar. Če hočete, se nama lahko pridružite. Ribič Pepe, pridi z nami, bomo se igrali. Take igre kot takrat, ko si ti bil še mlad. Ribič Pepe, pridi z nami, bomo se igrali. Take igre kot takrat, ko si ti bil še mlad. Ko sem jaz bil mlad, sem se igral še z dinozauri. Take igre kot takrat, ko svet je bil še mlad. Ko sem jaz bil mlad, sem se igral še z dinozauri. Take igre kot takrat, ko svet je bil še mlad. Kolik je ribič Pepe star? No, kolik je star, no, kolik je star? Razume se na vsako stvar. Zato je Pepe super star. No, kolik je ribič Pepe star? No, kolik je star, no, kolik je star? Jaz vem, kolik je Pepe star. Ribič Pepe star toliko kot zvezda. Zato je Pepe superstar, superstar, naš Pepe res je superstar. Superstar, superstar, naš Pepe res je star. Ribič Pepe, pridi z nami, bomo se igrali. Take igre kot takrat, ko ti si bil še mlad. Ko sem jaz bil mlad, sem se igral še z dinozauri. Take igre kot takrat, ko svet je bil še mlad. Ko sem jaz bil mlad, sem se igral še z dinozauri. Take igre kot takrat, ko svet je bil še mlad. Ko svet je bil še mlad. Ko svet je bil še mlad. Če mene vprašate, na vsem širnem svetu ne obstaja bolj osupljiva stvar, kot je naše telo. No, se priznam, ne. Ne moremo teči tako hitro kot, recimo, jelen, leteti visoko kot ptica ali plavati kot riba. Ampak v celoti gledano, na vsem širnem planetu Zemlja ni bitja, ki bi nam bi lahko bilo kos. Vzemimo, na primer, naše srce. Tule imam njegov model. Kot vidite, je veliko za dobro pest. Pa kljub temu ima neverjetne super sposobnosti. Tale drobcena stvarca v povprečju v času našega življenja utripne, pazite, 2500 milijonkrat. In to brez ene same pauze. Naše srce je majhna, a zelo vzdržljiva in močna mišica s številnimi celkami, ki jih imenujemo krvne žile. Imenujemo jo črpalka življenja, saj se krči in razteza in tako pošilja kri po celotnem našem telesu. V času ene minute utripne približno 60-krat. Kri črpa skozi žile različnih debelin. Večje imenujemo vene in arterije, manjše pa kapilare. Skozi arterije pošilja kri v telo, skozi vene pa črpa kri iz telesa nazaj v srce. Vene, arterije in kapilare so po obliki podobne, kako bi rekel, drevesnim krošnjam. Se strinjate, da je zdaj že čas, da se tudi malo razmigamo? Pridružite se nama. V rokah bomo držali nevidno kolebnico in sonožno poskakovali pol minutke. Gremo, 3, 4. Zabavno, kaj? Pa še kolebnica se nam zaplete v noge. Je že kdo utrujen? Seveda ne, saj smo še dobro začeli. Torej, 30 sekund ali po domače pol minute. Srčku bim bamu gre odlično od rok. 26,
27, 28, 29 in 30. Vsak posamezni utrip srca požene kri po žilah, ki sežejo v vsak delček našega telesa in tako v celice prinese kisik in hranilne snovi. Na ta način v eni minuti prečrpa 5 litrov krvi. V eni uri 300 litrov krvi, v enem dnevu 7200 litrov krvi, v času našega življenja pa toliko krvi, kot je vode v Bohinjskem jezeru. Kri prenaša tudi toploto, zato vzdržuje temperaturo našega telesa na približno 37 stopinj Celzija. Obenem tudi varuje naše telo pred škodljivimi vplivi okolja, kot so recimo bakterije in virusi, kot je na primer COVID-19. Prav vsaka žival ima srce, tako miška kot slon. Le da slonu utripne srce 25-krat na minuto, miški pa kar 500-krat. Naše srce je v bistvu podobno eni marljivi, pridni, natančni uri, ki tiktaka in se nikoli ne ustavi. Tako kot naša pesmica, urca tiktaka. Se boste pridružili, gremo plesat! Poglej, kako ta urca tiktaka, je ena pomembna ura vsaka. Še zamižimo, z njo se vrtimo, kot se vrti naš modri planet. Poglej, kako ta urca tiktaka, je ena pomembna ura vsaka. Še zamižimo, z njo se vrtimo, kot se vrti naš modri planet. Sekunda vsaka, tika, taka, tika, taka. Urca šteje vsak korak, tika, taka, tika, taka. Nič ne tarna, nič ne čaka, strun dostopa kot vojak. Poglej, kako ta urca tikaka, je nam pomembna ura vsaka. Če zamižimo, z njo se vrtimo, kot se vrti naš modri planet. Skozi žile se pretaka kri, ki je rdeče barve zaradi rdečih krvnih celic, ki so v njej. Te krvne celice v srce prinašajo ogljikov dioksid in iz srca v telo pošiljajo kisik. Kadar v sebi nosijo kisik, so živo rdeče barve. Ko pa prenašajo ogljikov dioksid, pa potemnijo in so temno rdeče barve. Kisik je brezbarven plin, brez katerega pa ne moremo živeti. Vdihnemo ga v pljuča, potem pa ga naše srce od tam prečrpa vse dele našega telesa. V krvi so tudi bele krvne celice, ki uničujejo prenašalce bolezni. Tam pa so tudi krvne ploščice, ki zapirajo rane, kadar se poškodujemo. Koliko zapletenih podatkov, kaj ne?
Mislim pa, da se jih bomo lažje zapomnili, če si s pomočjo telovadbe poženemo nekaj dodatne krvi po naših žilah. Ste pripravljeni? Prva vaja je taka, da počepnemo in potem skočimo in s pomočjo rok in nog napravimo zvezdo. Gremo 3, 4, zdaj, hop, mehko pristanemo in to ponovimo 5-krat. Se pravi drugič, tretjič, četrtič in petič. Večkrat stresemo noge in na vrsti je že naslednja vaja. Pri naslednji vaji visoko dvignemo brado in hitro dvigujemo pokrčene noge v kolenih. Delamo tako imenovani skipping korak. To bomo tekli pol minute. Gremo 3, 4, zdaj. Hop, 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 hop. Gre, ne? Poglejte, kako odlično teče skipping korak naš srček bim-bam. Skoraj je tako dobro, kot jaz. Še malo, še par sekund. In 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, in ena, pa smo opravili še z eno vajo. Kri v naše celice prinaša tudi hranilne snovi, ki so potrebne za našo rast in razvoj, odnaša pa nepotrebne snovi. Zaradi nezdravega načina življenja pa se lahko naše žile zamašijo, kar ogroža naše zdravje. Naše srce in ožilje lahko na primer ogroža tako imenovan visok krvni tlak. To je sila, s pomočjo katere kri pritiska na stene krvnih žil. To je zelo pogosta bolezen, lahko jo merimo, ker pa je ne čutimo, jo imenujemo tudi tihi ubijalec. Visok krvni tlak je povzročitelj približno polovice vseh bolezni. Velik problem je pa tudi visoka stopnja holesterola. Holesterol je maščobi podobna snov, ki je našemu organizmu nujno potrebna. Težave pa se pojavijo, kadar je te vrednosti preveč. Ločimo dobri holesterol ali HDL in slabi holesterol ali LDL. Pogosto so problem tudi trigliceridi, ki so tudi maščobe, ki podobno kot holesterol mašijo naše žile in zmanjšujejo pretočnost krvi v njih. Problem je lahko tudi visok krvni sladkor ali s tujo besedo diabetes. Imenujemo ga tudi sladkorna bolezen. Naše srce lahko ogrožajo tudi kajenje, visoka telesna teža ali pomankanje telesne aktivnosti. Velik problem je tudi neuravnotežena prehrana. Prevelika količina zaužite soli povzroča visok krvni tlak, prevelika količina zaužitih maščob pa maši žile in ogroža zdravje našega srca in ožilja. Srce je zelo pomemben del našega telesa, zato ga imejmo radi. Poskrbimo za njegovo zdravje. To pa najlažje storimo tako, da se veliko premikamo, migamo, športamo, tečemo, plavamo, se razgibavamo in na splošno uživamo v življenju. Pravzaprav ima naše srce rado čisto vsak šport, v katerem tudi mi uživamo. In ko smo že pri športu, razmigajmo se malo. Roke damo takole narazen in potem naredimo izpadni korak. Gremo 3, 4, zdaj. Takole. In zdaj držimo tole 5 do 10 sekund. Še. Smo? Ok. In zdaj naredimo isto na drugo nogo. 3, 4, zdaj. Takole. Držimo. Smo? Je naporno? Ne, seveda ne. 6, 7, ok, takole in zdaj spet ponovimo na
prejšnjo stran, tri, štiri, zdaj. Vse bo šlo, vse bo šlo, vse bo šlo. Malo ravnotežja pa bre. Krasno, pridružimo nogo in ponovimo na drugo stran, tri, štiri, zdaj. Ok. Je za zdržati, ne? Seveda. Ha. Smo, pridružimo nogo in gremo še tretjič na desno, našo desno stran. Tri, štiri, zdaj. Krasno. Ok, pridružimo nogo in ponovimo še zadnjo ponovitev. Pet sekund je mimo, pridružimo nogo. Zdaj se postavimo, tako kot smo bili prej, in se zavrtimo v pasu najprej na desno stran in potem na levo stran. Pa spet na desno in na levo. Pa na desno in na levo. To delamo 30 sekund. Še zadnja ponovitev. In smo, petka srček. Kako pa najbolje poskrbimo za zdravje svojega srca in ožilja? Najprej tako, da uživamo zdravo hrano. Predvsem veliko sadja in zelenjadi, vsaj petkrat na dan. Dobro pa je, zelo koristno pa je, če se izogivamo mastni hrani, kot so recimo prav nobene potrebe ni, da uživamo vsak dan hamburgerje, klobase, velike količine mesa in krompirja. Tudi sladkarijam se raje izognimo. Zelo pomembna za naše zdravje je tudi športna dejavnost. Migajmo vsaj pol ure na dan. Izogibajmo se pa dolgotrajnemu sedenju pred televizijskimi in računalniškimi zasloni. Izogibajmo se prekomernemu uživanju soli in pijmo veliko čiste, zdrave vode. Izogibajmo se škodljivim razvadam. Zdravju strašno škoduje na primer uživanje alkohola. Nikar kaditi. Kajenje je vzrok za številne zelo nevarne in celo smrtne bolezni. Naše srce, pljuča in celotno telo nam bodo zelo hvaležni, če ne kajemo. Tako bomo ohranili svež ustni dah in bele zobe, naši lasje, koža in oblačila bodo lepo dišali. Pomembno pa je tudi, da ohranjamo zdravo telesno težo, kajti debeli ljudje zbolijo pogosteje in prej kot tisti, ki imajo normalno telesno težo. Tako smo spoznali, da je naše zdravje pogosto odvisno tudi od nas samih. Ukvarjanje s temi rečmi pa je pogosto zelo veselo in zabavno. Zato je na vrsti zdaj pesmica Srečo ujemi. Srečo ujemi, sabojo zemi, delijo na okrog. Sreča se smeje, sreča nas greje, skačemo bosih nog. Srečo ujemi, sabojo zemi, delijo na okrog. Sreča se smeje, sreča nas greje, skačemo bosih nog. Na okrog. Bosih nog. Na okrog. Bosih nog. Na okrog. Bosih nog. Na okrog. Hej! Sonce ujemi, sabojo zemi, deli ga na okrog. Sonce se smeje, sonce nas greje, skačemo bosih nog. Sonce ujemi, sabo do zemi, deli ga na okrog. Sonce se smeje, sonce nas greje, skačemo bosih nog. Na okrog. Bosih nog. Na okrog. Bosih nog. Na okrog. Bosih nog. Na okrog. Prijatelj ujemi, sabo do zemi, deli ga na okrog. Naj se nas smeje, srče ko greje, skačemo bosih nog. Prijatelj ujemi, sabo do zemi, deli ga na okrog. Naj se
Zdaj bomo pa preverili, če si je naš srček Bim Bam dobro zapomnil, o čem smo danes govorili. Tudi vi, dragi mladi prijatelji, na ta način lahko preverite svoje znanje. Ali naslednja trditev drži ali ne drži? Naše srce deluje tudi med spanjem. Kaj mislite? Povedali smo, da si v času našega življenja srce ne more privoščiti niti trenutka pauze, zato pridno deluje tudi takrat, ko mi počivamo in spimo. Najtanjše žile v našem telesu imenujemo kapilare. Tako je. Njihovo obliko smo primerjali z mikroskopsko majhnimi drevesnimi krošnjami. Vdihavamo zrak zaradi ogljikovega dioksida, ki je v njem, in izdihavamo kisik, ki ga je veliko v zraku. Seveda ne. Vsi dobro vemo, da vdihavamo zrak z veliko kisika in izdihavamo ogljikov dioksid. Kri pride v srce iz arterij. Ne drži. Srce prečrpava kri iz pljučnih ven, nazaj v telo pa jih pošilja skozi arterije. Ukvarjanje s športom škoduje našemu srcu. To je seveda velika neumnost. S športanjem naše srce vendar krepimo. Ptice nimajo srca. To seveda ne drži. Prav vse živali, tako miške, sloni in ptice, morajo imeti srce. Srce miške utripa počasneje kot srce slona. Tudi to ne drži. Srce miške utripa hitreje in sicer kar 20-krat hitreje kot utripa srce slona. Kajenje je škodljivo za srce. To pa drži kot pribito. Kajenje ni nevarno samo za srce, ampak je tudi vzrok za številne druge smrtno nevarne bolezni. Bitje srca otipamo na notranji strani zapestja. Tako je. To smo preizkusili tudi, ko smo merili utrip našemu srčku Bim Bamu. Se še spomnite? Med tekom se bitje srca upočasni. Naša mala, drobna, znanstvena raziskava je potrdila, da to ne drži. Med telesno aktivnostjo potrebujemo več kisika, zato naše srce začne utripati hitreje. Po napornem kvizu pa je na vrsti še zadnja vaja. Dvignimo roki. Stopalo ene noge pa dvignemo ob notranjo stran nasprotne noge in držimo 10 sekund. Bo šlo? Ok, takole. In zdaj zamenjamo nogi. Gremo z drugo nogo. 10 sekund. In smo. Spet ponovimo s prejšnjo nogo, gremo 3, 4, zdaj. Je težko? Ni težko. Mi znamo. Ok, in lahko spustimo nogo. Ponovimo še zadnjič, gremo 3, 4, zdaj. Sekund. In to je to. Dragi mladi prijatelji, to je za danes vse. Hvala za vašo pozornost. Srčkom Bim Bamom vas lepo pozdravljava in prosiva, da dobro skrbite za svoja srca. Za zaključek pa pesmica, ki jo vsi dobro poznamo. Ribič Pepe. Ribič Pepe.
Posle vjeli sjak, to dan svež vsak in vsak njegov korak. Za nas je dober znak, dobar za njim hitimo, zvitom usledimo. Ga nekoč lovimo in zaklad dobimo, sem ga razdelimo. Juhej! In 30 škrbastih morskih kuškov pepe. Kačmo zdaj! Sa Foxnerjem smo šli v Piran, od tam pa kot orkan smo švigali za manj, po svetu vsak nov dan. In spet za njim hitimo, svitom usledimo, ga nekoč lovimo in zaklad dobimo, sem ga razdelimo. Juhej! Come on.